Predstavil vam bom vozilo Volkswagen T-Roc, letnik izdelave 2018 z 82 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, vzmet ter blažilnik se v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškodb ter brez korozije. Na desni strani vzmet ter blažilnik prav tako v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, brez poškodb. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter razmetenje vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta ter razmetenje vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Spredaj levo, pokrov platišča, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2017, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani v odličnem stanju. Pokrov platišča, zadaj levo, manjša površinska praskica, pneumatika letnik 2017, 7 mm profila. Zadnji odbijač ima na levi strani manjšo površinsko praskico, ostalo je brez poškodb. Platišče zadaj desno, nekaj manjšimi površinskimi praskicami, pneumatika letnik 2017, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani v odličnem stanju, pokrov platišča, spredaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika letnik 2017, 7 mm profila.